zapel in sram pade, avto mi ni užgal, zimi pa še tu cerkvo, ne? Rekel je, Janez, če boš ti klil, tu nam neč pomaga. Ti moš reč motor užgi z Božji pomočjo, pa bo užgal. On je rekel, da se izgubiti nima, okej, okay, potegne motor ven, potegne enkrat, neč, potegne drugič, neč, potegne tretjič, reče, motor užgi z Božji pomočjo, motor je užgal. Župnik je stupil ven z avto in rekel, je vemo mater, če ne pride na prvi. Zato všel. Jaz bi že prej. Nisem, jaz tudi podvodno zdržim. Ne, kot doma. Ne, kot doma.